da so spali predvsem vsi ministri za obrambo, ministri za finance in pa predsedniki vlad v zadnjih letih, glede na to, kakšno je stanje v slovenski vojski. Ne želim komentirati aktualnega političnega dogajanja, bi pa dejal, da kar se tiče mednarodnih operacij in misij, bi tudi v primeru uvedbe uporništva še vedno profesionalna vojska, tista iz 1. brigade, iz 72. brigade, ki bi opravljala mednarodne operacije in misije. Edina razlika bi bila ta, da bi bila tudi potem stalna sestava slovenske vojske bolj popolnjena, glede na to, da bi imeli tudi večje število kandidatov. Katere stranke koalicije to podpirajo? Kakor vem, se je najbolj jasno tudi pred volitvami o tem opredelil Desus. Kakor vem, to podpira tudi Slovenska nacionalna stranka. In kakor vem, je o tem enkrat govorila tudi stranka Alenka Bratušek, vendar pa bi bilo potrebno preveriti. Glede na to pa, da je to že, mislim, ene dvakrat jasno in glasno izpostavil tudi podporo temu Milan Kučan, pa verjamem, da lahko na večino Levice računa. Še kakšno vprašanje, po vašem mnenju, glede Iraka moral minister javiti odstop? Tega ne želim komentirati. Zdaj je čisto vprašanje za naborništvo. Sam ne dvom, da ko smo še imeli naborništvo, se skazali, da je več kot polovica stop zdravstveno ni sposobnih za služenje vojaškega roka. V vseh teh letih se po mojem trend, glede na to, da je še manj gibanje, še več sedenje in telefončkov, kako mislite, da tle ne dobiti nabornike, če se je izkazalo, da zrastemo misel? In tudi sedaj imamo ogromne države s tistimi vojaki, ki se prijavljajo na prostovoljno služenje vojaškega roka ali z vojaki, da ne izpolnjujejo zrastemnih kriterijev. Jaz osebno navajavam, da bi naši mladinci pa mladinke bili kaj v slabšem zdravstvenem stanju, kot so naprimer Avstrijci ali pa Avstrijke. Jaz sem govoril torej, o mislih. Prosim? Jaz sem govoril o kriterijih, ki niso izpolnjevali zdaj. Rekel tako, zdaj potrebno se najprej vprašati, kakšni ti kriteriji so. Še enkrat podarjam, najbrž nismo slabši od tamle 100 km severno. V drugi strani pa moram reči, da sem tudi sam, takrat, ko se je ta naborniški sistem nekako ukinjal, ali pa ko se je začenjala profesionalizacija, nisem se verjetno spomnil, glede na najna leta, bilo izjemno veliko želja pod narekovaji, izogniti se tem. Torej, verjamem, da vsi tisti, ki so pri bolani, v resnici niso bolani, ampak so bolani biti pri zdravniku, zato da se to potrdilo, da jim ni potrebno biti nabornik. Vsi tisti, ki so želeli služiti ne vojsko, če te bo tako rečem, torej biti nabornik v nekih civilnih organizacijah, so to tudi naredili zaradi tega, ne ker ne bili zdravi, ampak zaradi tega, ker niso želeli vojske. Zato smo to zadevo reševali tako, da smo vsaj v predlogu tega zakona, da je, kolega Matič to že povedal, da je razlika v tem, ali služiš civilno, ali služiš dejansko kot nabornik. Razlika je v 6 mesecih. Mislim, da se bo mnogo tistih, ki so pod narekovaji bolani, vendar le raje odločilo, da se usposobi v 6 mesecih, kot da eno leto služi nekaj drugi. Jaz osebno ne verjamem, da bi zdravstveni razlogi, slovenskega naroda, pa lahko bili tisti, ki bi onemogočali zagotovitev ustreznega števila nabornikov. Zagotovo je tudi to, kar je vprašanje. Skupek nekih celovitih ukrepov, mi smo imeli v programu za parlamentarne volitve 2018 na področju izobraževanja tudi več športne vzgoje, tako v osnovne šole kot tudi srednje šole. To, kar je že kolega Hojs dejal, bistveni poudarek je, da ne moreš ti služiti enako dolgo civilnega služenja kot vojaškega, se pravi je krat dva. Poleg tega je v zakonu tudi, da če si ti služil vojaški rok na civilen način, ne moreš dobiti nikoli orožnega lista, se pravi kakšno lovsko strelstvo, vse drugo odpade, če bi nekdo potem želel pridobiti orožni list, predvsem pa bi to reševali tudi s tem, da bi bile za tiste, ki gredo služiti vojaški rok, tudi finančne spodbude, nagrade, tako kot že sedaj poznamo, če nekdo gre na temeljno vojaško strokovno usposabljanje, seveda dobi potem tudi finančno nagrado. Če lahko se sam še malo navežem na Irak, ali je zaradi tega vračanja, ne vračanja rotacije, kakorkoli se zdaj temu pravno formalno reče, minister Erjavec zrel za novo interpretacijo? To res ni tema, poglejte, mi smo danes sklicali tiskovno konferenco za predstavitev zakona, ki ponovno uvaja
naborništvo. Zdaj vem, da me preko tega želite speljati do Šarca, do Desusovega kongresa, ampak vam ne bo uspelo, res ne želim komentirati nič drugega kot edino to, da si želim v Slovenski demokratski stranki, da si želi približno 70% državljank in državljanov, da ponovno uvedemo naborništvo. Danes imamo ta zakon tukaj in o tem zakonu je danes govora. V Iraku so bili pripadniki enote za specialno delovanje, najboljše enote slovenske vojske. Ta enota ostaja tudi potem, ko se uvaja naborništvo, kveče bi lahko bila še bolj številčno popolnjena in kadarkoli se gre na te tvegane operacije in misije, kadarkoli se sploh prvič gre, vedno ponavadi pošiljamo pripadnike iz te enote. Luka. Jaz sem dve vprašanje, ne, zdaj rekel ste, da so po javnomnenjskih raziskavah ljudje nakloneni po rogu uvedbi vojaškega roka. Pa me zanima, ste preverili, a so to predvsem ljudje, ki so glasovali, ki so nekoč služili vojaške roke, kakšne podpora med mladimi samimi, ker številke kažejo, da se konc 90-ih let so za tem roge za radomensko služenje civilnega roka podvojili, potrebe v primerjavi recimo s časom osamosvojitve, to je eno vprašanje, drugo, a bi moral nekako v osnovnih šolah recimo že več promovirati služenje vojaškega roka, da bi se recimo ti fanti, ki bodo šli služiti, bolje spoznali, kaj jih čaka. Že doktrina vojaških strateških rezervi predvideva to vključenost tako v osnovne kot tudi srednje šole. Zdaj, ta fenomen, ki se pojavil v Sloveniji, temu se reče fenomen odsotnosti konflikta, se pravi, bolj ko je bil nek vojaški konflikt odsoten, govorimo recimo o vojni za Slovenijo, manj se je vlagalo obrambo, manj je bilo interesa. Spodobno zadevo se je potem po letu 1995 soočala tudi naša južna soseda, Republika Hrvaška, ampak ob uvedbi naborništva se seveda je potrebno ozreti tudi na druge segmente družbe, predvsem na mlado populacijo, da se jim to zadevo kar najbolje približa. Ne. Mi ne vem, koliko naraz mečemo vsako leto v neko promocijo, pa mogoče slišiš kakšno smešno reklamo na kakšnem radiju, kakšno objavo na kakšnem družbenem omrežju. Trenutno vodstvo Ministrstva za obrambo ni sposobno in tudi ne zna, glede na to, da se pa to dogaja že več let, pa jaz lahko sklepam samo, da ne želi pritegniti mladih, da bi se odločili za prostovoljno služenje vojaškega roka in kasneje marsikdo od njih tudi za vojaški poklic. Ivana, jaz sem želela, da bi na to odločil predsednik države, gospod Pahor, nekako še enkrat povdaril, kako se mi zdi prav ta umik slovenskih specialcev iz Iraka, pa umik oziroma rotacija, kako tudi, pa se mi zdi vaše mnenje za ugled slovenske države, ugled slovenske vojske in slovenskih specialcev, ta umik rotacija, to, kar je Slovenija storila ostale države, pa ne ostajamo v takšni obliki, ali se vam zdi to pametno, ali škoduje po vašem mnenju? No, mnenje o tem sem jaz že povedal, tudi mislim, da takrat na odmevih to škoduje v ogledu ne samo slovenske vojske, ampak tudi države. Mene je volelo srce, ko sem gledal na Facebooku pa na Twitterju, kako so se naši državljani norčevali iz naših vojakov, da so taborniki, da so, da to sploh vojaki niso. Treba jih je vzeti v bran in jasno povedati, oni so si želeli ostati tam, oni so mirili tiste, ki bi morali ohraniti trezno glavo v takšni situaciji in predvsem predsednik Pahor, kot tudi minister Erjavec, sta tista, kot sem že dejal, ki sta sramotila slovensko vojsko, tudi njen ugled in pa predsednik vlade, ki očitno ne zna postaviti svojih ministrov, da bi vedeli, kaj se po kakšni temi reče in kdaj je bolje biti tiho. Jaz sem bral od Špigla do Frankfurta, ali manje sem gledal Nemci, so imeli podobno situacijo, ampak niso imeli nobenih videokonferenci in kaj sem, kaj še vse. Skratka, speljali so zadevo tako, da so počakali izjavo ameriškega predsednika in videli, da se je situacija umirila in potem pač iz Iraka niso odšli. Naš ugled je okrnjen, ne samo države, ampak tudi slovenske vojske, že dlje časa. Tudi predsednik Pahor, ki veliko krat rad komentira stanje v slovenski vojski, je tisti, ki je s tem v bistvu začel, ki je začel z nekritičnim rezanjem obrambnega proračuna, da se je potem število pripadnic in pripadnikov slovenske vojske tudi začelo tako drastično zmanjševati in če hitro ne bodo potrdili te bele knjige, bo na koncu številka kmalu po 6000. Še zadnje vprašanje, Marko. Samo še, mi smo NATO šli verjetno tudi zato, ne, da nas se nekako lahko na njih obrnemo v primeru nekega vojaškega konflikta. Ne zaupamo NATO, da bi nas lahko branil in ali tih 25 tisoč
ne vem, vojaku lahko sploh kakršno koli vojsko, pred kakršno koli vojsko se obrani. Zdaj, zavezništvo, Zveza NATO ne deluje na konceptu, nič vam ni treba narediti, vas bodo obranile močnejše države Zveze NATO, se pravi Nemčija, Amerika, Francija. Ti si močan toliko, koliko si močan sam, predvsem pa je NATO močan toliko, kot je močan najšipkejši člen zavezništva. In trenutno Slovenija žal je najšipkejši člen zavezništva. Ne gre za to, da ne bi mi zaupali Zvezi NATO. Jaz upam na tem mestu trdim, da je Slovenska demokratska stranka najtrša podpornica Zveze NATO med političnimi strankami in ravno zaradi tega, ker želimo, da imamo slovensko vojsko, ki je profesionalna, ki je številčno zadostna za opravljanje vseh nalog, tako doma kot tudi v zavezništvu, menimo, da je potrebno uvedba naborništva, kar pa seveda ne pomeni, da ne bomo več imeli profesionalne vojske, da ne bomo več imeli dveh brigad, kot sem že prej imel. Hvala lepa. Sem zvejim na podlagi, katera raziskava ste dobili iz tih 70%. Pa si pa. Hvala. Lep dan.